Pravo lep večer vsem skupi. Kaj bi rekla? Prav lepe čestitke Daniju za ta literarni večer in tudi v imenu Janeza Roška iz Krškega, njegovega sošolca, vse skupaj prav prisrčno pozdravljam, ki mi je danes poročil zaradi dopusta, ko so bili mladi na dopusti, da ne mora se odrežiti tega vašega srečenja. In ne da mi mira, moram pozdraviti, moram vas obvestiti, da je to leta 1996. Sem našla en listek letak, kaj vam svetuje Modri Janez. In to je bil ta Dani. Če ne bi bilo Danija, ne bi bilo Dobrine, zdaj to, kar je. Najprej smo se srečala, pa smo skupaj skompletirali, da smo naredili prvo zloženko Grajski vrelec Dobrina. In s tistim besedam naprej smo imeli 3. novembra javno tribuno v Dobrini za razvoj našega kraja. Že na tistem smo si zadali, da najprej naj ustanovimo turistično društvo in potem iz korakom za korakom naprej. Že 31. novembra istega leta smo ustanovili turistično društvo. Začeli smo dobro delati naprej. In leta 2005 smo preimenovali naziv Izviri, Društvo za razvoj kmetijstva, turizma, športa, storitev in ohranjenje kulturne in naravne dediščine Dobrina. Tako da naš kraj se kar lepo razvija in to je vse s pomočjo našega Danija, našega gosta. Iskrena hvala, Dani, za vse vaš trudnik.